Mariborčani in drugi obiskovalci Pohorja preprosto radi gredo v naravo. Tamo je kar dovoljno Pohorja. Kateri hoče, najde na Pohorju. Pot je dače, mira, valame, vse. Lepi sprehodi, dobro pivo, dobra hrana, svež zrak, kolesarimo lahko, vse. Še bi se lahko marsikaj še dodalo. Kaj pa? Bolj živahno, bolj kot je včasih nazaj bilo, ne, je zaostalo je nekak. Pohorske postojanke so prazne, ne, čez vikende. Mislim, čez vikende še, čez delovnik pa bore slabo tu gor krok, ne. Jaz sem peš prišel z Maribora gor, lepo počasi tukaj spijemo, pojemo pa gremo nazaj. In tak je treba. Čim več nazaj pride Maribora gor, pa bo to Pohorje zaživelo. Ob pohodništvu in kolesarjanju lahko obiskovalci izkoristijo dan za izlet z gondolo. Potem, ko je konec julija en dan stala, zdaj normalno obratuje. To pomeni, da vozi vsako polno uro od 7 do 22, ob sončnih dnevih ter med vikendi in prazniki pa neprekinjeno kroži od 9 do 19, ob sredah in petkih tudi od 14 do 19. Na izlet pa se lahko odpravijo še s tako imenovanim pohorskim busom. V sodelovanju z občinami, torej Maribor, Ruše in pa Hoče, uvajamo zelo pojačano linijo, torej dve liniji med botaničnim vrtom v Hočah preko Belvija, Areha do Ruš in obratno od Ruš v obratnej smeri do botaničnega vrta čez vikende. Namenjeno je pohodnikom, namenjeno je turistom, namenjeno je kolesarjem, ker namreč avtobus je opremljen s prikolico za prevoz koles. Ob tem še dogovor z gostinci, da ob prireditvah na Mariborskem in Ajdovskem Pohorju še uvajamo dodatne prevoze na relaciji zgornja postaja krožno-kabinske, torej Belvij-Areh. Med temi relacijami lahko obiskovalci izbirajo med stalno poletno ponudbo, kot so denimo adrenalinske sani Pohorjet in otroška verzija Minijet. Novost letošnjega poletja za kolesarske adrenalince, kot mnogokrat imenujemo ljubitele gorskega kolesarjenja, pa je tretja Redline proga v Bike Parku Pohorje. Trenutno imamo največ gostov iz sosednje Avstrije. Ti predstavljajo cirka 60%, potem dodatnih 15% ostali tujci naših sosednjih držav, Hrvaška, Italija, ostalo pa naši domači gostje. Vsem je kot del stalne ponudbe na voljo letošnja novost Pump Track proga z igrali. Pester pa bo tudi september na in pod Pohorjem. 1. in 2. 9. bo na sporedu prvi Visit Pohorje vikend, ko bodo pričeli s predprodajo smučarskih vozovnic za novo sezono. Dogajanje pa bodo popestrili različni koncerti na Belvijo. 15. 9. pa se obeta kolesarski spektakel. Organiziramo zadnjo tekmo, finalno tekmo slovenskega pokala. Zagotovo smo poveseli, da ponovno gostimo tekmo slovenskega pokala. Verjamemo pa, da se bo sezona nadaljevala vsaj do konca oktobra, v primeru, da bo pa vreme še naklonjeno, pa tudi kasneje v novembru. Pohorje pogovorno velja za največjo mariborsko telovadnico na prostem.